Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni. Naš današnji gost je Tadej Toš, gledališki igralec. Pozdravljen. Lep pozdrav, dober dan. Začel sem že z nekaj kiksi, preden sva začela, tako da zdaj upam, da bo steklo. Moram reči, da ljudje, ki vejo, da se bova pogovarjala, so me prosili eno stvar. Potem poskusi izvedeti, ali je Tadej Toš res tako duhovit, ali ima to vse napisano in naštudirano, ko govori štose in ko ljudi spravlja v smeh. Niti eno, niti drugo. Ni tako duhovit in nima napisano, ampak se trudi v prostoru takrat, ko dela, vzpostaviti te vrste energijo, da se ta duhovitost v nekem trenutku zgodi, rodi in zacveti sama. Ampak nekih osnovne koncepte si pripravite, zlasti ko imate večje nastope, ko so posebej samo celovečerni nastopi, potem neke stvari človek mora napisati, da je aktualen, da se odziva na situacijo. Radi se igrate s političnim humorjem? S političnim humorjem je tak, ne. Politični humor je v Sloveniji, skratka, če najprej odgovorim na vprašanje, nekaj se seveda zapiše. Jaz si recimo naredim en miselni vzorec, v katerem piše Murska Sobota 2016 in potem napišem, kaj bi zdaj jaz lahko povedal leta 2016 v Murski Soboti. Da bom tudi leta 2017 vedel, kar sem govoril leta 2016. In napišem, na primer, pesem, to pomeni, da bo neka glasbena točka, napišem uvod, to pomeni, da bom najprej po glasbeni točki malo nekih splošnih stvari povedal o tem, kje smo, zakaj smo, potem napišem moški, ženske, potem napišem denar, potem napišem banana, na koncu napišem mogoče še nekaj, improvizacija in to je scenarij. Se pravi, veliko tega se zgodi spontano. Je pa res, da pač iz nekih opazovanj življenja, odnosov medčloveških, političnih in tako naprej, ne, se pa neki miselni vzorci, neke poti besedne, kako bo neka točka izvedena, se pa seveda naredijo. In takrat, ko jaz pridem do tega dela, vem, da sem že o nekih stvareh tolikokrat govoril in vsakič znova se nekaj malega doda zraven, včasih se tudi kaj pozabi, ampak ta tema potem nekako raste in zaživi sama. Največkrat pa nastane ne doma, pripravljena na hladno, ampak iz vroče glave v trenutku improvizacije, komedije prostega sloga, kakor jaz to imenujem, na predstavi. In potem jaz to snemam, na poti domov v avtu poslušam in če je obeta, potem to izrežem ven, naredim neki transkript in na tem delam naprej. To je na primer, kar zadeva te napisane dele. Kaj pa bilo drugi del vprašanja? Sem že pozabil, Jaz ker tudi, je predolg bil odgovor. Greva na midva kar naprej, ker se mi zdi, da sva preveč brutalno zarezala kar v sredino ustvarjanja. Je res, direkt. Ampak dobro. Politični humor, politični. Politični. Dobro, če lahko na kratko. Okej, dobro. Če ne bi vztrajal. Ajde, politični humor. Politični humor je tak, ne. S političnim humorjem je zgodilo se, v zadnjih letih se je v Sloveniji zgodilo naslednje. Najprej, če pogledamo nazaj, vidimo, da ima Slovenija in politična satira, ne, da to okoli te politične satire, kaj naj bi le-ta bila in kakšna bi naj le-ta bila in kdo zdaj je ta satirik oziroma satir, ki zbada oblastnike, ne, Zvorni norček. in kdo bi zdaj to lahko bil in kdo to ni, ne, okoli tega smo Slovenci kar se dobro znamo skregati in zavzeti različna mnenja, tako kot smo Slovenci pač navajeni. Mi se lahko strinjamo edino okoli tega, da se ne bomo strinjali in tudi okoli politične satire se ne strinjamo. In zdaj, politična satira sama po sebi pomeni, da je satirik, ne, tisti človek, ki zdaj pika, ne, se pravi, ima cilj, kam piči. To so zdaj oblastniki, lahko z imeni in priimki, lahko strankami, kakorkoli, občinstvo ve koga pika. Gor nekam pika z nekim špicom. In zdaj tak, če imaš ti špic in če ti pikaš, to pomeni, da ima ta špic tudi na drugi strani neko pozicijo, iz katere se pika. Se pravi, da satirik sam po sebi mora imeti neko zelo jasno izdelano stališče, tudi politično v zvezi s tem, kaj in koga pika in kak, ne, in se dejansko tudi na ta način politično opredeli za gledalca in za onega, ki je pičen.
ne, tudi ve, da oni na drugi strani, ker če si moj, meneš piko, ti očitno nisi moj, ne, zato pikaš. Se pravi, satirik zelo težko zavzame pozicijo, da je iz tega nekega bazena plebsa, iz najnižjega sloja, kjer se največ ljudi nahaja in da to od tam gor nekako pride. Če pa mi rečemo, da je naš svet in naš politični sistem farsa sam po sebi, se pravi, farsa je pa medij žanr, kjer so stvari, ki niso mogoče, se zgodijo na nek način, se to dogaja, potem pa lahko komik ali komedijant postane komentator, ki vse to opisuje. In takrat ne zavzema političnega stališča, ampak vse skupaj omili zaradi tega, ker opisuje to, v čemer mi smo. In zgodilo se je to. A to omilitev ta ni povezana s strahom pred posledicami? Ne, ni povezana s strahom pred posledicami, ampak jaz hočem povedati to, da politična satira nima nobenega smisla več v Sloveniji. Zaradi tega, ker je politika sama postala resničnostni satirični šov, sama po sebi, in tisti, ki krojijo naša življenja preko tega, da nam govorijo, da smo mi tisti, ki smo njih dali tja, pa jaz nisem nobenega obkrožil, ki je tam in ne razumem čisto točno, kako to funkcionira, oni so postali v resnici klovni v tem cirkusu. In zgodilo se je to, da pa pravi klovni iz pravega cirkusa, to smo pa mi na nek način, če lahko v prenesenem pomenu uporabim, ne, mi postanemo tisti, če so oni postali klovni. Potem pa so klovni postali tisti, od katerih ljudje pričakujejo, da bojo nekaj povedali. In zdaj se je zgodilo to, da zabavni komični program v resnici ima tisti prostor, da lahko stvari imenuje takšne, kakršne so. Gotovo je včasih kak nastop, kjer so protagonisti te satire med občinstvom. Ko to veste, kako odreagirate? Ker takrat dejansko imaš občutek, da s tisto puščico direktno ga pičeš. Dobro, ne pičeš ga ravno v ta zadnjo, zaradi tega, ker ga gledaš od spredaj, običajno, ne, tako da bolj bi lahko rekel, da mu prisoliš neko klofutico malo, ali pa da ga malo dregneš, ali pa da ga recimo s pestjo kam zadeneš, če je bilo treba, ampak ne, zaradi tega, ker pri satiri se zgodi sledeče. Satirik je, tako kot sem že prej rekel, politično je on opredeljen in on je opredeljen in on pač svojimi vzvodi, ki jih ima, na svoj način pika in se bori proti oblasti. Jaz pa ne bi rad pikal, ne? Zato ker človek, ko je pičen, piči nazaj, ne? Se ne gre za pikanje, gre za komentiranje, gre za to, da recimo opisovanje in komentiranje farse pa dopušča nastopajočemu, jaz sem se tudi spraševal, če bom jaz samo pila to vodo, samo gledala to vodo, ali bomo tudi kaj pila, ne? Jaz sem prijazen gostitelj. Hvala lepa. Tudi pozneje pridejo cvirki, pa domač kruh. Komaj čakam. Skratka, komentator ima to možnost, da zadeve opiše na drugačen način, kot nam jih oblast in mediji predstavljajo. Se pravi, z drugega zornega kota. In če to ni politična satira, ki je zmeraj z ene točke pošiljana na oblast, ampak je to komentar neki, se pa ta komentator lahko tudi premika. Ampak Tadej, postavite se v položaj, da hipotetično, da pridejo tisti, o katerih govorite, pa povejo, evo, zdaj pa izvoli, pa ti prevzemi mojo vlogo. Imate idejo, kako bi se to državo pelalo kam na boljše? Če bi recimo jaz to opisoval stališča svojega programa in tega, kak kot komentator poenostavljeno, ker komedija poenostavlja in pretirava v svojih opisih. In če bi jaz to poenostavil in pretiraval istočasno, bi rekel, da se demokracija ne obnese, da je potreben nekdo, ki ima mandat, da bo povedal točno tako bo in da ne bo nikoga nič vprašal in da bo lahko zelo hitro se to zgodilo, kar nekdo reče, naprimer, da predsednik države postane predsednik za vsemi pooblastili. Če on jutri reče, DDV bo 6%, jaz sem predsednik, jutri mora to tako biti. Če bi to tako bilo, potem bi se dejansko lahko neki premiki zgodili in mi bi vedeli, kdo je odgovoren, on, naprimer, pač tisti človek, in ta človek bi se te odgovornosti nekako mogel držati. Samo je pa res, da bi dobil veliko moč, na pol bog bi že lahko postal več kot kralj in tako naprej. Ampak edino tu vidim možnost. Zmeniti se ne bomo mogli nikoli. Čisto realna,
tudi če v Sloveniji taka moč dobiš, še zmeraj nisi bog, ker zato moraš malo večjo državo imeti. Ja, ne vem, pa pač tudi se kot mali bog, ne? Vse Kreslin poje, mali bogovi so padli na glavo, ne? Tako. Zdaj pa pojdiva vendarle predstavljati človeka, ker do zdaj so prišla samo do načina dela. Ja, to vas je najbolj zanimalo, tako ne? sva začela, ja, in nisem računal, da bova tako daleč zajadrala. Eno skupno lastnost imava. Moj priimek pa ime vaše žene. Res je. Tako je, ne. Tu smo skupaj in zato sem na to napeljal, da greva malo na bolj te prijaznejše stvari, bi človek rekel. Prej sem zasledil tisto, česar v tekstih nikjer nisem videl. Zagreb, Ptuj, Maribor, Ljubljana so destinacije, kjer danes živi igralec Peter Toš. Tako. Evo, Tadej. Ne, Peter je tudi v redu. Ja, Ja, Tadej. ker pač Peter Toš je tudi eden od znanih, Tošev, ne, teh, eden od Tošev. borcev za legalizacijo, ampak iz par desetletij nazaj. Ne govorimo o slovenskem Petru Tošu, govorimo o temnopoltem Petru Tošu, ki je pač Peter Toš. Ne, na primer, ne. In ja, trenutno se največ nahajam v tem trikotniku. Zagreb, Ljubljana, Maribor. Vmes je še tu Ptuj, ne, kot pač, ne. Ja, kaj pa za enega takega izvrstnega Štajerca pomeni ta madež na karieri, rojstvo v Ljubljani? To pomeni to, da je to imelo zelo praktične razloge. Moja mama je takrat, ko je morala roditi, ne, je se zgodilo tako, da je, mislim, da je moj oče bil v tistem trenutku, da je imel neko dežurstvo ali da je v Švici, je bil v službi ali ne vem čisto točno, kje je bil. Takrat v glavnem ni ga bilo tam, da bi lahko stal ob strani in mama je takrat nekako se na svojo sošolko s faksa, s katero je preživljala tam študijska leta skupaj, pa to toliko povezala, da se je najbolj zanesla na to, da bo i tam ona stala ob strani, pomagala in tako naprej in so se pač odločili, ne, da me bodo povili v Ljubljani, ne. In so me, ne. In potem, to je v bistvu dejansko pomenilo samo rojstvo, potem pa gremo na Ptuj. Točno to je to pomenilo, ne, točno to. Rojstvo pa hop. Dobro, in na Ptuju vse do konca gimnazije. Zdaj pa, na kak način, kaj se je dogajalo na Ptuju, da ste se začeli ukvarjati s tem, kar vam je zdaj življenjski poklic? To je bilo precej naključno, ne, je treba priznati, ne. Ena punca mi je bila zelo všeč v prvem letniku srednje šole. Tako všeč mi je bila prav in zdaj jaz nisem vedel čisto točno, kako bi se njej približal, nekako, da bi jaz od blizu videl, če ona meni od blizu tudi tako všeč, ko ne, nadaleč, ne. In potem pač to na hodnikih gledaš, pa veš, katera je ona, ja, pa ona hodi v gledališko skupino, pa gledališka skupina rabi dečke, tam jih nikoli ni bilo dovolj fantov, ne, zmeraj je bilo več deklet, ne. In sem rekel, da grem jaz tega pogledat, ne, to se mi zdi najboljše, da ono kot tako čisto slučajno lepo prideš, pa zdravo, zdravo, jaz sem tudi tu, jaz bi nekaj, pa tak. In pridem tja in odprejo se vrata in mentorica gledališke skupine DPD Svoboda Ptuj, ne, zelo lepo ime, ne, delavsko prosvetno društvo Svoboda, ne, dobro ime, Svoboda je že bilo, jaz ko sem stopil skozi ona vrata, sem stopil v prostore Svobode, takrat še niti nisem vedel, čisto točno, ker nisem tega nekako še sploh dojel, ker me je pač punca zanimala, ne. Tudi, ja, In ne Svoboda, ne. In je gospa me vprašala, kaj si ti prišel samo gledat ali bi ti ostal? In zdaj to si prišel samo gledat, se mi je zdelo, da je na bodi zdaj, ne, tu, ne. Ne cincaj zdaj tu nekaj, zdaj prišel sem samo gledat, ne. Če si prišel, si prišel, ne. In sem rekel, nič, bom jaz ostal, ne. In sem ostal. In zgodilo se je to, da sva s to punco postala čisto v redu kolega, prijatelja in tako naprej. Iskra, ta ona ni preskočila, je pa na osnovi tega, da je mene ta punca pripeljala skozi ona vrata not, preskočila ena druga iskra, iz katere je pač, ne, ki je zanetla plamen in ta plamen še zmeraj gori, ne. In to pa je taka ena taka zgodba, nekdo bi rekel naključij, nekdo pa bi lahko rekel naključij ni, ne. Ampak dejansko sem jaz stopil v en prostor, kjer sem se čutil, v srednji šoli sem imel občutek, da je zelo me je utesnjevalo dejstvo, da sem moral ogromno podatkov sprejeti čez dan, tudi ko nisem bil pripravljen na to in potem sem jih moral ob določeni uri, v določeni količini te podatke nekemu človeku vrniti, da je potem ta človek napisal neko številko tam noter v ono redovalnico, v kakšni količini sem jaz zdaj te podatke vrnil. Če sem jih vrnil dovolj, je pač bilo več, če sem jih vrnil premalo, premalo. In to me je nekako utesnjevalo, nisem mi zdelo, da je možnost
da bi karkoli bilo drugače od tega, kakor je predpisano. Tak mora biti, ne. Naprimer, takrat je razpadla Jugoslavija, ne, ampak za geografijo se učni načrt ni nič spremenil in mi smo se, ko Jugoslavije več ni bilo, učili o... Lede pritoke Save. Ja, mi smo se učili, ne, o, ne vem, rudnikih v Bosni, naprimer, ne, smo rekli, dobro, vse je v redi, samo povejte, da niste učnega načrta mogli spremeniti, ne, tak mora biti, tak je. Jaz pa sem vedno nekak iskal prostor, kak bi lahko zadeve bile drugačne, kot so, ne. Tedej, veliko prijateljev imam mladih, ki poskušajo ali pa so prišli na igralsko akademijo. Pa zajebani so tam sprejemni izpiti. Kako ste vi svojo štajerščino prošli? Meni še danes, ko sem star 42 let, govorijo, da ne znam govoriti. Ja. Še zdaj mi to govorijo. Ja, evo. Ne znaš govoriti. Jaz pa rečem, pa jaz sem se do zdaj vse zmenil v življenju. Jaz sem se s vsakim zmenil vse. Vsi so me razumeli. Ne? Vsi me razumejo, pa vedno vprašam, kaj razumete ali ne, pa vsi rečejo ja, zakaj Čakaj, mi zdaj govorite, da ne ampak znam. ne, resnično, sami boste priznali na sprejemnih, je to kriterij, da ni premočan dialekt. Zdaj jaz ne vem, kakšni so kriteriji, ne? Ampak moji kriteriji so bili v prvem krogu sprejemnih izpitov gotovo višji, kot so bili kriteriji profesorskega zbora AGRFT, ker jaz sebe ne bi dal v drugi krog, v prvem krogu. Bi padel. Jaz sem prišel na prvi krog, hlače so se mi tresle, teh občutkov ne bom pozabil To je nikoli. krasno, to je dobro. To je prav. To je res taki stres, ki ga, to je ta inicialni stres, ki mora Pa obstajati. na Ptuju ste imeli koga, ki vam je pomagal pri pripravah? Pa no, mi smo pomagali tako bolj en drugemu, malo smo se zanašali na to, kaj so kolegi, ki vsako leto je en Ptujčan bil na akademiji kar nekaj časa, ne, in ta Ptuj je bil močno gledališko leglo, ne, mladih igralcev, kar nekaj časa, iz šole Branke Bezelja Glazer, iz DPD Svobode, ven smo mi preleteli kot ptičice. In zdaj je bilo tako, jaz se teh ojev pa svojega štajerskega narečja nisem tam nič kaj dosti bal, ne. Mene je bolj begalo to, koliko je nas tam, ki si mislimo, da bi v življenju si želeli isto, če ne vsaj zelo podobno, biti, ne, to so bile vrste, to je bilo na 4 dni razdeljeno, to je bilo, jaz sem bil pa T, noč so pa klicali po abecedi in zdaj prideš tam ob 8 zjutraj si tam, začnejo z A, jaz sem bil pa na vrsti ob 4 popoldne, vse profesori so tudi bili utrujeni. Ampak ti smo ubiti. Ampak jaz pa sem bil gotov, to je bilo fertik, jaz ko so mene poklicali not, to je bilo... In jaz sem po prvem krogu, ko sem tam, zelo hitro je to šlo, se pravi, tam so rekli, povejte tole pesmico, ki jo imate, hvala lepa. Kjera? Ena je bila pač kar neka Shakespearova, ker sem mislil, da Shakespeare pomaga, ne. Ne, ona nima žametnih oči, niti kodrov mehkih, kakor svila, čez nek je bel, ga v njenih nedrih ni in usta bi se od koral ločila. Sem videl rože bele in rdeče na njenih licih takene cveto in so vonjave, ki so bolj dehteče kot von, ki diha njenoga telo. Njen glas poslušam rad, če tudi vem, da zvoki strun prijetneje zvene, kako boginje hodijo, ne vem, ko ona hodi, stopa kot ljudje. In vendar se mi zdi bolj očarljiva kot vse, ki pesem jih slavi lažniva. Naprimer, ne? Drugi krog, definitivno. Ne, in je niti nisem do konca povedal, ne? Ker so me vsako stvar, ki sem jo začel govoriti, so po 3 besedah rekli hvala, pa drugo hvala, pa tretjo hvala in jaz sem rekel, to je očitno to, ne? Če nikoli drugega stavka ne priješ, 3 možnosti so ti dali, nobenega ti niso do konca pripeljali, jaz sem šel dol na telefon, sem klical mamo, sem rekel, mama, kliči na občino, jaz grem v vojsko. Drugo leto bom probal še A to je bilo enkrat. tisto, ko si srednje šole lahko šel v vojsko? Ja, drugo leto bom probal še enkrat, mogoče, in to je to, ne? In pol sem šel domov in jaz sem se že pripravljal na vojsko, potem so pa pač kolegi tam, ki so čakali, rekli, prišel si v drugi krog in ko so rekli, da sem v drugem krogu, takrat sem pa nekako se stabiliziral in sem bil prepričan, da med 20 pa imam zelo dobre možnosti, da pridem v 10. Ne? In je pač nekako se je zgodilo, no. Ampak zanimivo. Tadej, a ni kruto, da na tak v bistvu težek način prideš na to fakulteto? Mora biti težek. No, ampak sprejmejo jih malo. Potem jih pa res od teatra lahko živi zelo, zelo malo. Ja, se če gledamo mi zdaj čist tak, Ali pa dobro živi, zelo, iz zelo zgodovine ven, če gledamo, ne. Vse v zgodovini, takrat, ko se je gledališče tudi najbolj razvijalo, pa to ni bilo šol zdaj za gledališčnike, nekako pa to, ne. Zdaj ti rabiš neki študijski program. Da bi študijski program upravičil, ker akademija je zelo draga šola, ker ima na vsakega študenta enega profesorja, ker je pač tako malo študentov, to je zelo draga šola, morajo ti letniki biti pač neko številko, ne, mora neko
količina Ja, ljudi da- mora tam da priti, država da to zdaj plača, gre ja. okoli, ne, in tu seveda je tu vedno neki višek, nekje malo zraven vračunan veze, zato da obrat pač teče, ne, če lahko zdaj Boris poenostavim. Kavaca, ko je bil tukaj, je vas prišteval skoraj tak v višek med študijem. Pozneje je pa rekel, Benti pa zacvetel. Ja, sem gledal tisti odlomek, Ja. kjer je Boris to rekel in je, ja, no, ja. Pa Jožica Avbelj je bila mentorica. ne? Tako pa prvo leto še Štefka Drolc in to so bila, O. pa Janez Hočevar Rifle v prvem letniku. Sreče večje ne moreš imeti. In je Te bilo- 4 mentorje, kar ste zdaj povedali, boljših skoraj ne moreš imeti. Zelo zanimivo je, zaradi tega, ker si, ko narediš spremni izpit na akademiji, misliš, da hodiš nad tlemi. Zelo težko se je stabilizirati, to kar nekje plavaš in zelo težko je tudi taki mladi človeški Zdaj, duši. očitno so imeli probleme z vami, če so vam 4 take dobre dali, da nekaj probajo z vas narediti. Ja, mi smo bili, če pogledam nazaj, ne, jaz niti en vikend nisem ostal v Ljubljani, ko sem tam študiral. Niti en. Ker si Ptuju igral. Jaz sem hotel iti domov, mene je vleklo domov, jaz enostavno pri teh letih nisem mogel, nisem bil še zrel, nisem bil tako daleč. Kaj bo zdaj ono nočno življenje, popivanje, pa to med študijem? Ne, to smo mi pili čez dan, da smo zvečer med bili tednom, fraj. med Ja, tednom. in nisem mogel nekako se čisto točno sprostiti in videl sem sam, da sem na akademiji, da imam občutek, da sem zaprt v en kalup spet nekega sistema, kjer nekdo ve, kako mora biti. Jaz pa sem že od srednje šole naprej mislil, da bi jaz to naredil drugače in enostavno nisem vedel, zakaj ne bi naredil Ta drugače. skupina mentorjev je res tako vrhunska, da so vsi 4 skupaj pa res morali dati nekaj. Se dajajo, predvsem dajajo to, oni so kot eni, kako bi rekel, ne morem reči svetilniki, zato oni so tisti, ki hodijo pred tabo, vodijo te. Angeli. a? Malo tak zgledan, tak na njih gledaš. Jaz sem na Borisa Kavaco gledal kot na angela, pa še Ata Smrk je bil istočasno. Ne? Se pravi, Ata Smrk iz risanke, ko sem bil mali, je zdaj bil tu profesor zares, pa še angel, velik, redomiran igralec, vse ve in mi smo bili njegovi mali piščančki, tam okoli njega smo tam skakali in pač smo ga res gledali z zelo velikim občudovanjem. On ni dosti govoril, ne? Njega je bilo treba zmeraj brati med vrsticami. Zdaj, mlad človek, ki pa rad dosti tega ču, pa še ne zna čisto točno med vrsticami čitati in je, se pravi, tu pride do tega, da je zato, da bi človek lahko res neko vrednostno sodbo na koncu naredil o tem, kaj se njemu tam dogajalo, morajo leta miniti najprej. In to ti tudi na akademiji povejo. Mi se zdaj tu nekaj menimo, 4 leta delamo pa to, pol boste vi šli, te bomo pa čez 10 let videli mi zdaj, kaj je zdaj to. Zato, ker se človek pri 19 letih ni formiran kot osebnost. Nimaš nekih izkušenj, ki jih v življenju rabiš, nimaš nekih stališč, za katerimi lahko kredibilno stojiš, zato ker veš, zakaj je to tak. In je bil potreben čas, jaz tam nisem bil zrel, enostavno, tudi to se mi ni zdelo zanimivo, tak vest, kaj smo tam delali. In nisem čutil, oziroma zelo dobro sem čutil, da nimam izrazne možnosti, da to ni moj prostor, da to ni pravo. In potem nam je Boris enkrat pripeljal na akademijo Zijaha Sokoloviča, z monodramo Glumac je glumac v en zelo mali prostor in Zijah Sokolovič je tam 2 uri bil gledališče, on je bil vse. On je bil vse, je bil. On je bil luč, on je bil ton, on je bil tekst, on je bil izvedba, on je bil šofer, on je bil kostumograf, on je bil gledališče. Jaz sem vse videl, o čemer je on govoril, on je bil, toplo je bilo okoli njega, svetlo je bilo okoli njega, on je bil. To je neverjetna izkušnja bila recimo to doživeti. In mi smo to gledali in jaz sem vedel takrat, ko sem to gledal, sem rekel, to je tehnično gledano, je to. To z ene točke odra seva taka energija. Tako, zdaj bova prekinila za nekaj trenutkov in potem ta pogovor nadaljuje. Meni je zelo žal, da sem prekinil v tem trenutku, ampak enkrat je treba. Dobro. Skupaj do najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM. Vsak cilj je dosegljiv, če si zaupaš. Razdalje premagujem s srcem, ne z razumom.
Radenska, 3 srca. Veliko truda je potrebnega, da iz majhnega zraste veliko. Zato z veseljem in ponosom podpiramo trud naših športnih generacij in srčnih junakov, ki nam prijazno pomagajo, kadar nam pot prekrižajo ovire. Ter domačih pridelovalcev, s katerimi se iz dneva v dan trudimo, da imate najširši izbor domačih izdelkov vedno pri roki. Radi imamo domače, še več domačimi izdelki novih kmetij in zadrug. Mercator, moj najboljši sosed. Diploma. Kakšna je bila diploma? Ste takrat, ko ste diplomo delali na tej akademiji, že dosegali nekaj od tega, kar ste si zamišljali, preden ste šli na akademijo, da bi želeli dobiti iz tega? Diploma je sestavljena iz dveh delov. En del je diplomska predstava, en del je diplomska naloga. Mene predstava bolj zanima. Predstava je bila Razredni sovražnik, moja diplomska, to je bila ena zelo znana igra, legendarna predstava, ki so jo 30 let nazaj igrali v Mladinskem teatru in je bila res puščala vtis dolgotrajen povsod, kjer so to igrali. In potem so mi to uprizarjali 6 mladih fantov, prestopnikov, problematičnih tipov, zaprtih v razred, ki čakajo na profesorja, noben ne upa priti not. In tam oni vse razbijajo, med sabo se skregajo, ne vem, kaj vse se jim to zgodi. In tam smo mi tako energijo, človeško, surovo, mladih dečkov vložili v to predstavo in v ta dogodek noter, tako energijo in tako koncentracijo, da jaz, ki nisem niti natreniran, niti nič, sem imel mentalno taki fokus, da sem lahko neprepariran šolski leseni stol, veste, kaki so bili v starem sistemu, oni stoli, tisti solidni stoli. Vse je bilo boljše v tistem sistemu. Jaz sem ga brez, da bi bil pripravljen ta stol, njega v prav faktorje razstavo v 4 potezah, iz jeze. Oni so bili, to so bili... Iz te igralske, razpoloženja igralskega. To so bili ti jezni mladeniči, ne. In to smo mi, to predstavo igrali brez aplavza, brez poklona in tak. To je bil kar dogodek, neki, ki se ga človek kar dolgo spominja. Tam sem imel občutek, da bo moja gledališka pot vodila v pot mejnih likov, prestopnikov, negativcev, je temu rekel Boris, ne. In hitro se je zgodilo v Mestnem teatru potem Rešeni Edvard Bond, kjer sem spet igral enega takega, ki je dojenčka s kamnom vzel življenje svojemu sinu, ki ga ni hotel imeti, in to je bilo tudi ena zelo taka močen prizor, med katerim je po 30 ljudi odišlo z dvorane ven. Niso mogli prenesti. Seveda ne, ker je to premočno. Pravi, je bilo dobro odigrano. Bilo je, pa tudi brezobzirno je bilo, ker jaz nisem imel odnosa do tega, ker nisem imel svojega otroka. Danes je vprašanje, kako bi to šel narediti, pa če bi rekel ja, mislim kdaj, sigurno bi me nekaj, takrat si brezobziren, samo greš. In takrat je gledališče kot mladega igralca, ki ima to energijo, tudi za to uporablja. Enako je bilo z Lederksihtom v mariborski drami, kamor sem prišel s to predstavo noter in sem z motorno žago tam razžagal pol scenografije in tak naprej. In to so bili taki liki. In nekaj časa so me tam držali, ampak jaz sem vedel, da v resnici je v meni en ta poreden del, ta, ki bi rad malo drugače, pa da malo žgečka poleg, ne da boli, da je žgečkljivo, pa da boža, pa da je veselo, pa tak. In zato je bilo potrebnih več kot 10 let vsakodnevnega dela v teatru, na vseh vlogah, v repertoarnem gledališču, pred polnimi, praznimi dvoranami, zahtevnimi, nezahtevnimi režiserji, z kvalitetnimi, manj kvalitetnimi soigralci. Delali ste skoraj z vsemi slovenskimi režiserji. Pa ja, no vse na koncu Slovenija, malo se to se zgodi hitro. Že med študijem ste kar nekaj tekstov obdelali, potem kot mlad igralec, filmi, meni je najbolj hecno, Gremo mi po svoje 2, zakaj pa ne 1? Gremo mi po svoje... 2.
Ja. drugi del. Tako. Ja. Ja. Ja, zdaj v prvem so imeli Ljubljančana, ne? Zdaj pa v drugem kaj češ dati poleg, če bi rad imel nadaljevanje, če imaš samo Ljubljančana, enega Štajerca še, ne? In to je bil res lep moment, zaradi tega, ker takrat je v prostoru veljalo, ne, da je vse veš, ne, Ljubljana, pa to so zdaj različni svetovi. Ljubljana je en svet, vse ostalo je drugi svet, ki je razdeljen še na druge svetove, ne, in kar je tam, ni tam, in kar je tam, ni tam, in kako bomo se zdaj mi nekako prišli skupaj, nekako sodelovali. In Jurij Zrnec, ne, je bil takrat seveda visoko na piedestalu televizije in vsega tam, ne. Jaz sem počasi začel svoje stvari. Tisti njegovi Viktorji so res legendarni, tisti prvi, ki jih je vodil, to je bilo Prvi ali šok. drugi? Prvi. Tisto, ko je Mutolo posnemal pa te filme. Ja, ne, zdaj ne vem čisto točno, sto prvi ali drugi, ampak obojni. Šok Ajde. je bil glavni. Ne? Ja, je bil, ne? Zaradi tega, ker je v gledališki, v televizijski prenos je nekaj novo kvaliteto vsebinsko in izvedbeno prenesel not, ker on je nedvomno za mene, jaz ga imam zelo v čislih, on je za mene genialec, čisti, on je top, ne? In zdaj pa tak, ne, zdaj pa je to pač tak, ne, se malo nadaleč najprej vohaš, pa zdaj smo prijatelji ali nismo, pa vsem, ko smo prišli na tisto snemanje skupaj in ko smo si lepo meja dala roko, ko smo šla na pir, pa smo rekla, da je zdaj to meja tak narema, kako bomo naredila, da bo to vredi, kako bi dala, da bo to prijateljsko noto, vseeno imelo, da sta ona dva en drugemu simpatična, ne samo nesimpatična in to, in je bilo na snemanju perfektno in je bilo super, da smo delali in jaz mislim, da bi bilo res dobro tudi, če bi trojko naredili, ne, po zimi. Dobre. Pa mislite, da bi potem prišli v konkurenco še za 3 tudi? Ja. Ena je bil Ljubljančan, 2 je bil Štajerec, 3 bi bil verjetno... Ne, 3 gremo mi dva samo po zimi. Kreslin. Ne, 3 gremo mi dva samo po zimi. Ja, tak, ja. Ja. No, kje se je pa začela potem ta zgodba televizijskih nastopov, stand-up komedije, impro lige, vse te Televizija ima, stvari? torej, po Zijahovi predstavi, če to zelo čisto skrajšam, sem jaz videl, da nekaj takega se meni zdi, da bi bilo tisto, kar bi mene lahko zanimalo. Popolna svoboda. Se pravi, priti na odru v možnost, v pozicijo, da te ne veže predpisan tekst in 2 meseca vaj in predpisane poti, geste, intonacije in tako naprej, ampak da je oder tisti prostor, kjer se lahko, če te ni strah, če imaš dovolj poguma, verjetno malo tudi talenta, malo treninga, malo sreče, recimo, ne, pa če si tudi malo nor poleg vsega, vse to mora biti, ne, da se prepustiš trenutku in rečeš, daj gremo, pa da vidimo, kaj se bo zgodilo. In zdaj, kako se to tehnično naredi, tega te ne more nihče naučiti, kar tak, to moraš na lastni koži nekako hteti sprobati. In jaz sem v nekem trenutku začutil, da zdaj pa je trenutek, da bi jaz probal nekaj narediti sam. In najprej sem se hotel prijeti za neko franšizo, se pravi za garantiran uspeh. Že izdelano. Za garantiran uspeh in učinek in hvala Bogu, te franšize nisem dobil. In zdaj sem ostal jaz tam z željo, kaj bom. In bil sem v gledališču in sem rekel nič, gremo narediti prvi korak ven in sem naredil predstavo, ki se je imenovala Stand-up Hamlet, se pravi, močno je bila vezana na gledališče, Shakespeare, Hamlet, ena noga, druga noga pa je že bila v stand-upu, v tem svobodnem freestyle terenu, ki so ga dečki ravno takrat, Perica Jerkovič, Tin Vodopivec, začeli narahlo nekako odpirati po Sloveniji, zelo plaho bi rekel, ampak hkrati pa z željo in voljo, da nekam to pride. Ampak zelo uspešni so bili že takrat. Začelo se je, nekaj novega se je vsadilo. Ne? Jaz pa sem jaz sem pa iz gledališča ven iskal pot, ne? In je bilo pol-pol, se pravi, tam je bilo nekaj napisano in tu se je videlo, to je bil tak pol monodrama, pol stand-up, ampak je učinkovalo. In jaz sem gledal, kaj dela, kaj bi bilo treba narediti, kaj bi spreminjal in tako naprej. Sem čez 1 leto naredil drugo predstavo za Pufam.sem, ki je že pustila teater za sabo in je že bila izvedbeno na čistem stand-upu z mikrofonom v roki in že tudi postala bolj groba, hitra, okretna, to je začelo iti. In ko ti vidiš, da to začne komunicirati, ko to začne nagovarjati ljudi, ko se tu vzpostavi Oni tudi odreagirajo. Komunikacija, to je, ni boljšega občutka na odru, to je neprimerljivo z vsem. Tudi zaradi tega ameriške študije, nekaj Amerikanci imajo študije za vse, pravijo, da komiki umirajo mlajši in zaradi tega, ker je to kot neke vrste droga. To je ko heroin, ki si ga človek naredi sam, cepljen z adrenalinom. In potem tedaj, ko pridete do tega, do teh predstav, potem tudi teh nastopov,
stand-up nastopov, povezovanj in tako naprej, začnete o sebi razmišljati kot o komiku. Ne, televizija rabi non-stop novi material. In jaz sem začel tam delati na Štajerskem in tam smo kolegi videli, pa so rekli, kaj pa če bi zdaj Viktorje, ker Viktorji so tu vedno nekaj novega iskali in tako naprej. In jaz sem rekel, ja, to je sigurno neka možnost in priložnost, ne, je kar težko delo, odgovorno, ker tako je bila primerjava z Jurjem, prva je stala, ne, to je vsak je še z njim šel primerjati, ni bilo nič drugega važno. In smo rekli, dobro, da gremo mi za to nekaj probati in to so bili časi, ne, ko se je bilo vse treba naučiti na pamet. Se pravi, za en ta prenos vse na pamet. Jaz sem mesec dni potem ležal, jaz nisem imel možganov, vileda goba je bila not, uničilo me je, kot da bi me kombajn povozil. Ampak ljudje vidijo. Eni si mislijo dobro, eni malo manj dobro, enim je vseeno, ampak nekak prepoznavnost nekak zraste in to je spet neka osnova za naslednje korake. In jaz nisem razmišljal toliko na začetku, seveda o človeku, ki bi želel ljudi zabavati. Jaz nisem zmeraj govoril samo o smešnem, se pravi o smehu kot o rezultatu reakcije na smešno, bodi smešen, pa se bomo smejali. Ne, smešno je lahko vse okoli nas, če bomo mi to tako opisali in videli, da je smešno. Ne bi jaz rad bil smešen. Jaz bi si želel, da mi vsi skupaj na življenje lahko tako pogledamo, da bomo se razbremenili, da bomo distanco naredili in da bomo vse skupaj malo bolj sproščeno pogledali in neobremenjeno. Skratka, jaz sem želel biti ta človek, ki bo prevzel odgovornost, da bo nas vse nekam postavil, odkot bomo mi na življenje pogledali, v smislu tega, da je naš cilj dobra volja, veselje in zabava, neobremenjenost, sproščenost, ne? Beg od teh spon, ki nas teže iz vseh strani. In seveda se potem zdaj temu reče, kaj je zdaj on? Je zdaj on igralec? Nekaj v gledališču zdaj več ni čisto točno, kaj je zdaj on? Je on stand-up komik? Ne, zato ker on je diplomirani dramski igralec. Kaj je zdaj on? A ne smeš imeti diplome za stand-up komika? Ja, ne vem, mislim, kdo je on, ne? Za gledališče sem bil v eni, za one sem bil v gledališču, jaz sem bil tam sam in potem vidiš, da po tem času je dejansko najbolj pomembno to, da prisluhneš svojemu notranjemu glasu, da se skoncentriraš na sebe, na svoje delo, na svoj odnos, moralni in etični, do odra, kaj sploh te deske, ki pomenijo življenje, so in predvsem odgovorno iščeš kontakt z občinstvom in iz tega se nekaj začne graditi. Občinstvo in jaz na drugi strani. In potem daš lahko že stran malo televizijo, ki vsake toliko delaš, pa nikoli ne rezultira s pravim rezultatom zaradi tega, ker je vedno delana s figo v žepu. Ker televizija bi rada od človeka rezultat instanten, s premalo pripravami, premalo sodelavci, s premalim proračunom in s prevelikimi pričakovanji. Da malo to stvar razčistiva. Občutek imam, da je Akademija za AGRTF, gledališče, radio, televizijo in film. Tako, FT, ampak vse je to eno. Dobro, ja. Zmeraj bolj postaja televizijska fakulteta. Večina kolegov zadnje čase dela samo še vodi neke oddaje na televiziji. To je golo preživetje, nič drugega. Ja, se življenje je golo preživetje, v začetku v tem potem naslednja stvar pa reklame za srat papir. Vse to je, ko sem še jaz hodil na akademijo, je veljalo, da če greš ti iz gledališča ven nekega repertoarnega, pa to, da si ti za neki igralec, pa to neke reklame dela, da to pa res mora biti nekaj posebnega, da to zdaj nekdo gre narediti ali pa mora biti, ne vem, predvsem zelo veliko denarja v tem za začetek, ker reklama se dela zato, da tebi nekdo da veliko denarja, naprimer poslovno, kaj je zdaj to umetniško ali ni. In teh vprašanj, na katere ne moreš postaviti pravega odgovora, ker ga ni, ker ima vsak svojega, je preveč. In ko sem jaz stopil ven iz gledališča, je vse skupaj postalo dosti lažje. Dosti lažje, zato ker jaz delam vse to, jaz sem poslovni in umetniški subjekt. V gledališču ste še zmeraj zaposleni. Zdaj nisem bil, sem se pa prejšnji teden polovično, tega mogoče niti še ne veste, zaposlil v ljubljanski drami, kamor so me povabili in kar se mi zdi v predstavu Aleksandra Popovskega in kar se mi zdi precedens, tako se reče slovensko. Kaj za pol delovnega časa zaposlen? Torej ne KG, ampak ne KG, član ansambla, ampak jaz sem istočasno še imam svojo firmo,
v kateri sem direktor in istočasno tudi zaposleni, se pravi, jaz sem zdaj se razstrojil. Jaz sem direktor svoje firme, zaposlen v svoji firmi in hkrati sem zaposlen v ljubljanski Drami, polovično. In zdaj je to zelo zanimiva kombinacija tako imenovanega in veliko opevanega javno-zasebnega partnerstva, ker jaz sem Sam sebi. ker jaz sem v realnem sektorju, sem jaz eno, v javnem sektorju sem pa jaz nekaj drugega, ampak jaz sem isti človek, ki je... Sam sebi partner. Ja, in jaz se zdaj iščem v tej novi nalogi, ne, in moram reči, da je ta teren, ki se pojavlja, izjemno zanimiv in tudi za ljubljansko Dramo, ne, za mene je itak, se mi zdi veliko priznanje, da me taka renomirana gledališka hiša, v kateri so tlačili deske, ne, velikani slovenskega gledališča, vsi, in izjemno sem bil počaščen, ko so mi to ponudili. Hkrati pa se mi zdi, da je, oziroma sem prepričan, zakaj govorim, da se mi zdi, če mislim, da je tak, mislim, da je to, da so vzeli mene, tudi zelo dober primer tega, kako se recimo neke rigidne, stare gledališke repertoarne strukture odpirajo v neki moderni svet, ker jaz sem na trgu zunaj nekdo drugi. Ne? Konkurenca pravzaprav. In je to zelo zanimivo, da so enega takega tipa vzeli med sebe noter, za mene veliko priznanje, verjamem pa, da se lahko zgodi, da tudi en mali, zanimivi piš vetrčka nekega novega pihne tam po onih hodnikih, ne, glede na to, če pogledam, da te tam v ansamblu naprimer čakajo že prej omenjeni Juri Zrnec, pa če kar gremo še na Klemna Slakonjo, če smo že pri mlajših, pa recimo, če še mene daš na kup, pa če zdaj greš s tem pred ljudi ven, sigurno dvorana ne bo prazna. Se pravi, karkoli, samo če bi tam zdaj pa, če sedeli. še pa daš zraven vse ostale, o katerih zdaj trenutno tukaj ne govorim, ker pač niso toliko v televiziji veni bili, pa je to taka ekipa, ki zmore na oder postaviti karkoli. Biti del take ekipe je pa tudi dober občutek, ne? Zdaj, ker smo pri teh stvarih, imajo eni kriteriji. Špasteater je tisti, ki hodi po Sloveniji od gasilskega doma do gasilskega doma, pa prodajo predstave. To je ena zgodba bila, potem Mala klinika je še ena podobna zgodba, instant, na hitro narejeno, dobičkonosno, to, kar ste prej rekli, ni treba se kaj dosti poglabljati, gremo, posnamemo in prodajamo. Ljudje na različne načine iščejo pot do svojega kruha, do slave, do ne vem česa že. Vsak na svoj način. In naprimer, jaz rečem v komediji, ko se mi družimo, ne, da je komedija, tako sem že prej rekel, poenostavljanje in pretiravanje, če naprimer strokovno, poglobljeno obravnavanje nekih odnosov, problemov, stvari je ozko in globoko običajno. Strokovno gledano je ozko in globoko, da se v najmanjše detajle prideš dol nekam v globino duše ali ne vem kam. Jaz pa pravim, da je komedija, če ozko in globoko, to je ena taka črta, da komedija pa samo to črto tak postavi in naenkrat ozko in globoko, takrat, ko sem jaz na odru, postane plitko in zelo široko. Kar pa tudi ni slabo, zato ker ta širina pa tudi omogoča marsikaj, ne? In to je tisto, kar v času na odru rabiš, širino izbire možnosti, teme in izvedbe, da je ljudem zanimivo, ne? Tadej, prej ste z velikim občudovanjem govorili o svojih vzornikih, pa ne mislim teh štirih, ki so vam bili mentori, ampak vsi velikani slovenskega gledališča, kot ste prej rekli, ki so odigrali svojo dramo, v drami svoje vloge in tako naprej. Gotovo si po tolikih letih gledališke kariere, igralske kariere, predstavljate, kakšno sled želite pustiti v slovenskem kulturnem prostoru, v slovenski kulturni zgodovini. Ravno zadnjič se je Zdaj govoriva eno o preživetju, drugo govoriva o sledi. Človek razmišlja o marsičem, ne, za naprej. Enkrat sem poslušal Radka Poliča, ki je rekel, vse v življenju, vse muke, vse bolečine, neprespane noči, ločitve, vsi litri viskija, vsa potovanja, vse to se je splačalo, če samo enemu človeku to, kar delam, spremeni življenje na boljše,
samo enemu. In jaz sem to enkrat poslušal v avtu, ta intervju, in sem mislil, toliko dela samo za enega človeka. Rad več ne daje intervjuja, ne? Ne vem. Ja, sem Ne, nekje mogoče bral, samo, ne, pač Se je če ga sprl, tako... že 2 leti ga ni dal. In potem nekaj časa mladi igralci mislijo, da so to nagrade, da je to ne vem kaj, bi to lahko bilo, ampak jaz, ko sem podrl 4. steno in sem začel direktno nagovarjati ljudi in želeti si z njimi biti v iskrenem in intenzivnem kontaktu, kolikor dolgo je mogoče in kolikor intenzivno je mogoče in narediti vse za to, da bi se ta kontakt zadržal, mogoče še celo zarastel in stabiliziral, ojačal. Nisem vedel zdaj čisto točno, kakva sled. Jaz moram gledati v jutri, jaz ne morem zdaj razmišljati o svoji sledi, če rabim inspiracijo za jutri. In kaj se je zgodilo in kar lahko povem, to je to, da sem pred časom bil v neki družbi, kjer so rekli, mi bi te radi prosili za eno uslugo, če bi šlo, sem rekel, kaj pa? In so rekli, ena punca je v Ljubljani, čaka na novo srce, že 3 mesece je z imunskim sistemom izključenim, ker je tik pred tem, da dobi srce, se pravi v trenutku, ko dobi donatorja, mora iti takoj na operacijsko mizo in ona je zdaj tam, ne sme ven iz sobe, v sterilni sobi je, ne more se premakniti, mlada punca, življenje visi na nitki, ona rada gleda tvoje materiale, rada ima tvoje predstave, je tudi želela priti na predstavo, pa ni mogla, ker je v bolnici in tako naprej. In to, če bi lahko, ne vem, mi neko sporočilo malo napisal, prosim, ali nekaj. In sem rekel, ja, dajmo papir, sem napisal par besed vzpodbudnih, težko je kar tak nad neke besede, kaj zdaj rečeš mlademu človeku, ki ne ve, če jutri še bo. Je kar, in sem nekaj napisal, smo to zalepili, so to nesli v bolnico, 2 meseca ni bilo nič, potem pa dobim odgovor na internetu, spoštovani Tadej, jaz sem ta punca, ki si poslal to, hvala, že v trenutkih, ko mi je padala koncentracija in moč pešala, mi je to vlilo malo nove moči, da sem zopet se malo pobrala in meni so se orosile oči in to je tisto, to je tista sled. To je tista sled, ki je tako, kako bi rekel, tako poštena. Ona je tako prava je, da je to tista. Se splačalo. In pridemo na to, kar je rekel Rac, ne? En človek. Pa da smo nekaj naredili. Tadej, ko sva se prej pogovarjala, sem vprašal, dajo ti denar, pa prideš v prazno dvorano, kaj narediš? To se meni ne more zgoditi, ste rekli. Ker to ni moralno in etično vzeti honorarja za prazno dvorano. Ja. Jaz sem tudi itak zagovornik stališča, zdaj govorim o realnem sektorju in o privatnem podjetniku, pripadnik stališča, da organizatorja predstave, ki ne ve, koliko ljudi bo prišlo na predstavo, ne želim finančno obremeniti s tem, da se rečem, čuj, če bi ti rad, da jaz prijem tja, ne, to stane toliko. Ker ne more stati toliko, če nihče nima interesa, da bi mene videl. Jaz sem v Murski Soboti vreden toliko, koliko ljudi bo prišlo. Če ne bo prišlo nihče, vem, koliko sem vreden v tistem trenutku in lahko zdaj to vrednost probam povečati. Če jih pa pride veliko, pa ne moremo reči, da sem vreden malo. Ja, tako zato, ker vemo, da je dosti ljudi. No, zdaj gre k temu, ker ura že spet... Ura je brez milosti, jaz vidim vam v očeh, kak nama ura jebe. Ampak še zmeraj bi rad... Podaljšajmo oddajo za 2 uri. Ne, za 2 uri ne, za par minut pa res. Je se. Grozo človeka. 2 situaciji sta. Ena, ko si na odru, sam, koliko 1000 ljudi gre v Halo Tivoli? Koliko jih je bilo? V Hali Tivoli jih je bilo 1200, največ jih je bilo na letnem odru na Lentu, kjer jih je bilo nekaj več kot 4000, zelo zanimiv občutek. In to hočem reči. Dvorana Tabor, tu je 4. Znam si predstavljati, kako to zgleda, prideš, jaz sem Tadej Toš, mali Tadej iz Ptuja in 4000 ljudi diha z mano. Mi je z roke, ne, veš, usta mi gleda, kakšen vic bom povedal, čakajo, da se bojo nasmejali in tako naprej. To je ena situacija, druga je pa, konec nastopa pa ploskajo. Ne pustijo te z odra. Katera je boljša? Tisto, ko ustvarjaš, pa ustvarjajo s tabo, ali takrat, ko ti na koncu dajo aplavz, ampak to res huronski, dolgotrajen?
Vse je dobro. Oboje je Vse dobro. je dobro. Prelepo me. Tudi situacije, ki jih zdaj niste omenili, vse so Kaj dobre. je tretja? Ja, tretja je Da ne recimo reagirajo prav. čakanje v prazni dvorani, preden se vrata odprejo in se ti vprašaš, kaj je res bilo to potrebno. Mislim, kak naj človek, ker dvorana je zelo velika, ko je prazna, res je velika, teh sedežev je lahko res veliko, ne? Ampak ti veliki dogodki so itak nekaj posebnega zaradi tega, ker so tudi malo bolj redki in tudi na ljudi delujejo drugače, ko ljudje vidijo, v kaki gneči se pravzaprav nahajajo, ne? Ampak ključ do vsega, vedno, zaradi tega, ker je to improviziran trenutek v veliki meri in ljudje tudi zaradi tega hodijo, da vidijo, da ni manipulacije dosti, da ni pripravljenega mrtvega materiala, ampak da material nastaja iz tega, kaj mi smo, kdo smo, kje smo, zakaj smo in kaj si želimo. In iz tega se bo nekaj rodilo. Mi dva se prej nismo pogovarjala in če imamo oba željo, da se bomo nekaj zanimivega pogovarjala in da bomo naklonjena en drugemu in da bomo ta pogovor probala speljati tako, da bi nekomu bilo zanimivo za poslušati, lahko to naredimo. Če pa en od naju dveh misli... Lahko greva znova snemati. Ja, če pa en od naju misli, da ne, pa se postavi v neki bran, pa ni šanse, da ta zid prebiješ. In ljudje se odprejo na teh predstavah. Ljudje se odprejo. Upam, da so mi dva ta zid predrla, da nam je uspel en zelo zanimiv pogovor. Kaj, konec že? Pa ne more biti, no. Pa ne more biti, no, ne more biti konec. Daj 5 minut še. Daj 5 minut, ne more biti konec, prosim lepo. Jaz se naslonim in poslušam. Ja, prosim lepo, ne more biti še konec. Ne, pa gled, kako hitro mine 40 minut, se ne more, ne. 50 tudi. Kaj, že 50 je tudi že? Nič. Te pa še samo za konec, če lahko to. Ja. Ker smo že ostala pri tej komunikaciji in tem. Vse to gre, ko je zraven ljubezen. Če človek rad počne to, kaj počne, če imaš rad občinstvo, če ljudje vidijo, da mi to delamo zato, ker bi mi vsi radi v tem ponorelem, digitalnem, neoliberalnem svetu enih številk in informacij, ki nas morijo, ko mi zdaj ne vemo, ali mi zdaj smo v vojni ali nismo, je to zdaj vojna ali ni, mislim, kaj se zdaj to dogaja, kaj zdaj mi se moram bati za jutri, ali se ne rabim bati za jutri, ali kje smo mi? Daj, imejmo se dobro zdaj, sprostimo se, dajmo te spone dol in imejmo se radi, ker mi vsi vemo, kako lepo je. Strah nas tudi malo lahko je. Ja, ampak mi vsi vemo, kako lepo je nekoga metarati, to vemo, je tako? Vemo. Če te nekdo mara. In vemo, kako lepo je, če ti je nekdo malo naklonjen in mi vemo, koliko je trenutkov med nami, ko mi se nimamo radi, pa ko si nismo naklonjeni. In te trenutke, ko se imamo radi in ko smo naklonjeni, mi nekako množimo in so lepi in je super tam biti in takrat gre vse. Glejte, kako je minilo teh 50 minut. Drugi teden prijem nazaj. Hvala lepa. Hvala.